prijetno južno-tirolsko mestece Brixen vabi do 25. maja na tretjo izvedbo Waterlight Festivala. Kar nekaj krajovnih, a tudi mednarodnih umetniških postavljavcev luči je vse javne vodne inštalacije oplemenitilo s posebnimi laserskimi efekti, kar daje mestnemu središču magični pečat. Voda, ki ponazarja življenje, se učinkovito spaja v celoto z igro luči, ki je prava umetnost. Svoje vrstni festival bo obiskovalcem brezplačno na ogled vsak večer od 21. ure do polnoči.